Nocoj v novicah, javna tribuna, migracije, terorizem, svoboda govora. Samo Fakin razkril prioritete ministrstva za zdravje za prihodnje leto. Fiskalni svet kritičen do zastavljene fiskalne politike Šarčeve vlade. Ženske v Franciji, ki želijo uspeti v nogometu, se še vedno soočajo z veliko težavami. Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v večernih novicah na NOVA24TV. Predsednik Slovenske demokratske stranke Janez Janša je na javni tribuni Migracije, terorizem, svoboda govora izpostavil, da je evropska levica tista, ki vidi migracije kot krepitev lastnega političnega telesa. Več o ključnih podarkih dogodka z mednarodno udeležbo pa v naslednjih minutah. V ljubljanski dvorani Smelt je potekala javna tribuna z mednarodno udeležbo na temo migracij, terorizma in svobode govora. Gostje na omizju so bili predsednik SDS Janez Janša, predsednik SLS Marjan Podobnik, predstavnik organizacije The Asymmetric Group Ivan Kalabujč, generalni sekretar največje neodvisne islamske organizacije na svetu Nahdlatul Ulama Jahja Holil Stakuf in varnostni strokovnjak Boštjan Perne. Večer je povezoval predsednik Združenja za vrednote Slovenske osamosvojitve Aleš Hojs. Mnogi ne verjamejo retoriki desnice, da migracije prinašajo težave in da niso krivi družbeni dejavniki, ampak sama vera migrantov. To je najprej poudaril Jahja Šolil Stakuf. Glejte, vi sprejemate begunce, vi sprejemate ljudi iz problematičnih predelov. To pomeni, da sprejemate tudi probleme v svojo državo. In logično je, da morate premisliti, kakšne so vaše absorpcijske sposobnosti za te probleme. Ali jih imate? Imate zadosti sposobnosti, da absorbirate probleme, ki jih sprejemate v svojo domovino ali ne. Pa izračunajmo to sposobnost. Razumeti morate, kakšna je narava problema samega. Problema, s katerim se soočate. Glede na to, da gre za problem muslimanskih beguncev iz problematičnih bližnjevzhodnih predelov, morate razumeti tudi to, kako ima islam tukaj vlogo, oziroma kakšna je vloga islama pri vsem tem. Vir sovraštva migrantov do zahodne civilizacije ne leži v vojnah, ki jih je povzročil Zahod, ampak v Koranu in haditih. Mladi muslimani so zaskrbljeni, saj se mnogim gnusi početje islamske države, a so v dvomu. Menijo, da morajo biti džihad, če želijo priti v nebesa. Jedro problema je torej islamska vera, ne vsi drugi problemi, ki jih navaja evropska levica. Pak Jahja je dejal, da se Zahod mora ukvarjati z islamom, če želi preživeti. Muslimanski svet tega ne mora rešiti sam, ker ta problem zadeva tudi vas. Povezan je z vašo varnostjo, z vašo prihodnostjo. Zato imate vse pravice, da se angažirate neposredno in da vplivate na rezultat, da ga sooblikujete in da sodelujete pri tem seveda z nami in upam, da vam bo uspelo. Najlepša hvala. Naslednji je spregovoril poznavalec muslimanskega radikalizma oziroma ortodoksije Ivan Kalabujč. Dejal je, da narobe gledamo na terorizem, saj ga ne ženejo ekonomske ali socialne razlike, ampak islamska teologija. Lepo je izpostavil, kar pri nas premalokrat zvemo, da je islamistom zahodna civilizacija anatema in jo zato hočejo popolnoma uničiti. Epistemologija pomeni, da je to povezano z znanjem in kaj nam želijo povedati. Znanje, razumevanje naše civilizacije, ne samo varnost, ki nas varuje, ampak tudi politika, kultura, umetnost, ekonomija, potem družbene vrednote, vse to temelji na napačni resnici, nam pravijo, zato morajo to zrušiti. Tako da ofenziva se ne dogaja samo na področju varnosti, ampak smo ji priča v vseh področjih delovanja in družbe. Varnostni strokovnjaki, nekdani direktor vojaške obveščevalne službe Boštjan Perne pa je dejal, da še danes ne vemo, kam je islamska država kanalizirala denar in koliko agentov so uspeli pretihotapiti v Evropo. Ima neposreden vpliv na določene radikalizirane ali radikalne celice po Evropi.
Po drugi strani pa ne vemo, koliko denarja je islamska država za potrebe terorističnih napadov v prihodnosti uspela transformirati na druga mesta in kako veliko število spečih celic oziroma potencialnih teroristov je uspela unesti ali pa upeljati, pripeljati v Evropo. Perne meni, da se terorizma ne bomo zlahka znebili. Povedal je tudi, zakaj. Torej, kdaj se bo ta teroristični val ustavil? Obveščevalne službe nekako ocenjujejo, da vsaj 10 let, če ne. Ampak po moji oceni nas bo ta terorizem spremljal še mnogo dlje. Gre po navadi, vsaj v francoskih in pa belgijskih primerih, gre za priseljence druge generacije, ki so bili povezani ali prepleteni ali upleteni v neke vrste kriminala, organiziranega ali manjšega kriminala. Marjan Podobnik pa je bil kristalno jasen, da Slovenija lahko in je že pomagala beguncem. Za nezakonite migrante pa mora biti meja neprodušno zaprta. V Slovenski ljudski stranki verjamemo, da je Slovenija dovolj bogata država, da vsakega begunca, mamo z otrokom, ostarele ljudi, ki pridejo z vojnega območja, lahko sprejme, jih oskrbi, po vseh najbolj širokogrudnih kriterijih, ki veljajo za begunce. Ko pa gre za nezakonite migrante, bom pa ponovil za gospodom Ivanom Omanom, ki je rekel, tu ni nobene primerjave. Zato mora biti meja neprodušno zaprta in vsaka nezakonita migracija je nezakonito dejanje in skladno s tem mora biti tudi sankcionirana. Janez Janša pa je izpostavil dva ključna vidika migracij. Do dela tega pritiska za množične migracije, še posebej iz Afrike, prihaja tudi zato, ker so spodbujane z enakim motivom, kot smo ga tudi mi srečali nekoč v Jugoslaviji. Do dela tega pritiska prihaja, ne, tukaj je treba pač priznati tudi, bom rekel, krivdo Zahoda zaradi tega, ker se je pač nektere države, ki so bile totalitarne, razsulo in se jih pustilo razsute. Recimo Libija je tak primer. Janša, ki ima od vseh slovenskih politikov zagotovo najboljše mednarodne povezave, je opomnil, da obstajajo afriški voditelji, ki nočejo pošiljati na 100 tisoče ljudi v Evropo, ampak si želijo bolj trdnega gospodarskega sodelovanja. No, imate pa, hvala Bogu, tudi v Afriki, recimo države, kjer njihovi voditelji pravijo, ne, zato, da bo nam bolje, ni treba, da Evropa odpre meje. Odpre naj trge. Debata je tekla tudi o svobodi govora. Vsi govorci so se strinjali, da je svoboda govora neodtujljiva pravica in da želijo tisti, ki jo omejujejo, uvesti totalitarno državo. Janša je izpostavil popoln absurd logike evropske in globalne levice, ko pride do svobode govora. In tukaj smo potem pri tej tretji točki, to je svoboda govora. Ne? Zdaj, če rečeš, Indonezija pripada Indonezijcem, kar je dejstvo, ne? In to normalno zveni, pač noben te ne bo obsodil za sovražni govor. Ne? Če pa rečeš nekaj tacga, kot, ali pač Afrika pripada Afričanu, vsi to pozdravljajo. Če pa rečeš nekaj tacga, kot je rekel Dalaj Lama, se pravi Evropa pripada Evropejcem, si pa že na meji sovražnega govora. Aha, rasist, ne? Fašist. Migracije in terorizem sta temi, ki bosta še naslednjih nekaj desetletij zagotovo obremenjevali prebivalce stare celine. Sedaj je čas, ko še ni vse izgubljeno, da se med seboj povežemo. Rečemo ne ilegalnim migracijam in radikalnemu islamu ter pomagamo v matičnih državah z investicijami v izobraževanje in gospodarstvo. Minister za zdravje Samo Fakin je na današnji novinarski konferenci napovedal, da se bo ministrstvo v letu 2019 najbolj posvetilo upravljanju javnih zdravstvenih zavodov in bo za to področje tudi pripravilo tako imenovani mini zakon, ki bo zaostril odgovornost uprav in nadzornikov. Grob osnutek zakona bo po njegovih besedah nared predvidoma do konca meseca januarja prihodnje leto. Ministrstvo za zdravje stalno in okrepljeno spremlja poslovanje bolnišnic ter potek sanacije v skladu z zakonom. Kot je dejal minister Samo Fakin, je treba zatesniti nekontrolirano odtekanje denarja in se uokviriti v sredstva, ki so na voljo pri Zavodu za zdravstveno zavarovanje. Kot veste, smo v lanskem letu namenili 35 milijonov, v letošnjem letu 35 milijonov čakalnih dob.
za skrajševanje čakalnih dob in v letošnjem letu 19 bo nekaj podobnega. Ker je stanje v bolnišnicah slabše, kot si ga želimo, bodo v prihodnjem letu dali poudarek notranji organizaciji oziroma reorganizaciji bolnišnic, izkoristku resursov. Pred njimi je prav tako največji projekt, skupno javno naročilo naprav za CT, ki naj bi bilo izpeljano v letu 2019. Tukaj govorimo o 10 kosih investicij večjih kot 10 milijonov evrov. Eden izmed glavnih razlogov je seveda zastarelost opreme, ne? Drugi je pa tudi, da dejansko se na katerih bolnišnicah povečuje potreba potem, tako da imamo kombinacijo enega in drugega. Minister Fakin je napovedal, da se bo ministrstvo v letu 2019 najbolj posvetilo upravljanju javnih zdravstvenih zavodov in bo za to področje tudi pripravilo mini zakon, ki bo zaostril odgovornost uprav in nadzornikov. Ta bo pa prioritetno, upam, da bo do konca januarja že nek grob osnutek in ga bomo takrat predstavili. Med prednostnimi nalogami za leto 2019 je Fakin napovedal tudi dvig določene produktivnosti in prestrukturiranje nekaterih programov s presežki. In že v letu 2019 pričakujemo, da bojo nekatere čakalne vrste, kot sta magnet in CT, bistveno krajše. Določili bodo tudi število prvih pregledov v specialističnih ambulantah, ki jih morajo tedensko opraviti. S tem bodo prioriteto usmerili z vseh pregledov na primarno raven. Za vsako ambulanto posebej, to bo eden izmed večjih izzivov. Kljub temu, da so napovedali vrsto novih zakonov in ukrepov, pa je v prvi vrsti potrebno zagotoviti, da se zdravniki in zdravstveno osebje ne bi odločali za odhod v tujino, kajti vse napovedi ministrstva potem ne bi imele nobenega pomena. Vedno več je namreč odpovedi v slovenskih bolnišnicah, saj zdravniki in zdravniško osebje nočejo več delati za mizerne mezde, v katerih se ne upošteva uspešnosti pri delu. Na okrožnem sodišču v Ljubljani so danes začeli vnovično sojenje Milku Noviču, ki ga obtožnica bremeni umora direktora Kemijskega inštituta Janka Jamnika decembra 2014. Sojenje bo po odločitvi Vrhovnega sodišča, ki je razveljavilo prvotno obsodilno sodbo na zahtevo obrambe, steklo pred novim sodnikom Zvezdanom Radonjićem. Po finančnem načrtu Zavoda za zdravstveno zavarovanje za leto 2019, ki ga je danes sprejela skupščina Zavoda, bodo prihodki in odhodki Zavoda izravnani v višini nekaj nad 3 milijarde evrov. To je v primerjavi z rebalansom finančnega načrta za leto 2018 172 milijonov evrov več. K finančnemu načrtu pa mora dati sedaj soglasje še vlada. Ilka Štuhec je zmagovalka smuka za svetovni pokal alpskih smučark v italijanski Val Gardeni. Najboljša slovenska smukačica je že na tretjem smuku po vrnitvi v karavano po poškodbi v celoti pokazala svoj razkošni smukaški talent za najbolj prepričljivo vožnjo na progi Saslong v Dolomitih. S tem je Mariborčanka vpisala svojo 8. zmago v svetovnem pokalu. Fiskalni svet ugotavlja, da je zastavljena fiskalna politika prociklična in tako neustrezna. Predvideni javnofinančni izdatki pa so previsoki za okoli 270 milijonov evrov. Narejene analize kažejo, da je Slovenija trenutno na vrhu konjunkturnega cikla in da je zelo verjetno, da bo šla pot v prihodnje navzdol. Posledično pa tudi javnofinančni prihodki. Država pa na to ni pripravljena. Javnofinančni načrti za leto 2019 kažejo, da bo Slovenija po 2 letih javnofinančnega strukturnega ravnovesja znova v območju strukturnega primankljaja, opozarja fiskalni svet. Ocenjuje, da je zastavljena fiskalna politika prociklična in tako neustrezna, ter da so predvideni javnofinančni izdatki previsoki za okoli 270 milijonov evrov. Fiskalni svet opozarja, da bosta nominalni presežek in krčenje javnega dolga glede na BDP predvsem posledica gospodarstva. Fiskalnega ravnovesja več ne bo, ponovno pademo v fiskalni primankljaj in to ravno v obdobju, ko tudi Omar opozarja na veliko ohlajanje, predvsem že naše največje trgovinske partnerice Nemčije, tudi Italije. Pomeni seveda ravnanje vlade izrazito prociklično, pomeni, da na vrhu nekega cikla v tem trenutku, namesto da bi
peljali že, jaz pravim, temu reformno politiko vsaj zadnji dve leti, mi torej sproščamo izdatke države. Analize fiskalnega sveta kažejo, da je Slovenija trenutno na vrhu konjunkturnega cikla in da je zelo verjetno, da bo šla pot v prihodnje navzdol, posledično pa tudi javnofinančni prihodki. Zato bi morala država v obdobju konjunkture ustvariti presežke, s katerimi bi lahko blažili posledice nižjih prihodkov ob upočasnitvi gospodarske rasti. Vkolikor bo Evropa in tudi Slovenija seveda posledično prišla v večjo gospodarsko krizo, mi tega manevrskega prostora, Nemci pravijo temu tega špilrauma v okviru proračuna in zadržovanja nimamo veliko. Ne. Kot vidite, mala država, vkolikor ne spelje reform, se ne prilagaja, lahko izrazito hitro pade v ponovno veliko zadrževanje, tako zvano spiralo zadrževanja. Fiskalni svet zato vladi predlaga, da v nadaljnih postopkih za rebalans proračuna za leto 2019 porabo prilagodi strukturnemu ravnovesju, ter da tudi takoj začne s strukturnimi reformami, ki bodo zagotovile ravnovesje javnih financ vsaj na srednji, če ne že na dolgi rok, brez interventnih varčevalnih ukrepov. Fiskalni svet kot neodvisni organ in tukaj moram priznati, da so v zadnjem letu in pol, odkar deluje pod dr. Davorinom Kračunom, vedno delovali izrazito strokovno, zelo profesionalno. Mislim, da so njihova poročila za vse tiste, ki smo ekonomisti, lahko rečemo izrazito profesionalna in dobro napisana. In poglejte, v tem primeru bi rekel, da gre za to popolno ignoranco, to je najmanjši izraz, ki ga lahko rečem. Odbor Državnega zbora za finance je ob pomislekih iz opozicije potrdil predlog sprememb odloka za pripravo proračunov javnih blagajn, s katerim se dovoljena poraba države zvišuje. Predlog odloka zvišuje zgornje meje dovoljenih odhodkov v letu 2019 za vse štiri javne blagajne, državnega proračuna, pokojninske in zdravstvene blagajne ter proračunov občin. Vse štiri skupaj bodo lahko imele 20,61 milijarde evrov izdatkov, po dosedaj veljavnem odloku pa 19,51 milijarde evrov. Kot so po seji sporočili iz fiskalnega sveta, so bili o obravnavi predloga odloka obveščeni prek elektronske pošte šele potem, ko je seja že potekala, zato svojega stališča niso mogli predstaviti poslancem. Od državnega zbora pričakujejo preverjanje in javno pojasnitev razlogov, zakaj vabila niso prejeli pravočasno. Ženske v Franciji, ki želijo uspeti v nogometu, se soočajo z veliko težavami. V družbi je očitno še vedno prisotnih veliko predsodkov. Nogomet je bil sicer vse do 19. stoletja za ženske prepovedan, a je kljub temu ostal priljubljeno razvedrilo prebivalstva, ki je z leti vedno bolj raslo. Francoska trenerka Corinne Diac pravi, da se ženske v nogometu soočajo z neprestanim bojem za sprejetje in so pogosto objektivizirane, kljub naraščajoči prepoznavnosti in medijski izpostavljenosti ženskih igralk. Danes vem, da ženske še vedno obravnavajo kot predmet, še vedno dobivamo vprašanja o stvarih, ki so v mojih očeh povsem odkrito preveč smešne. Nogomet je bil sicer vse do 19. stoletja za ženske prepovedan, a kljub prepovedim je nogomet ostal priljubljeno razvedrilo prebivalstva, ki je z leti samo raslo. Tako je tudi sedaj 44-letna Corinne nogomet igrala z veliko strastjo. Moi j'ai débuté le football dans les années 80, c'était... Ko sem v 80-ih letih začela igrati nogomet, je bilo zelo redko videti dekle, ki nogomet sploh igra. Na nas so gledali zviška, ker je bil nogomet namenjen moškim. Na žalost tudi danes v nogometu še vedno obstaja preveč negativnih stereotipov. Ne samo seksizem, slišim tudi veliko govora o rasizmu in to so stvari, ki jih je težko prenašati leta 2018. A supporter en 2018. A ne glede na vse negativne stvari, se Corinne nikoli ni vdala. Leta 2014 je postala prva trenerka francoske moške profesionalne ekipe in se tako zapisala v zgodovino. Sedaj pa upa, da bo njena ženska nogometna reprezentanca Le Bleu prihodnje leto osvojila pokal na ženskem svetovnem prvenstvu, ki bo prav v Franciji. Želimo si, da bi bili uspešni doma, vendar bo težko, ker bo ostalih 23 ekip imelo isti cilj. Corinne se na žensko svetovno prvenstvo v nogometu pripravlja že dlje časa. Tako se je udeležila potovanje v Hong Kong, ki ga je organizirala FIFA in sodelovala s tamkajšnjo nogometno trenerko, ki je leta 2016 postala prva ženska trenerka. Mi nadaljujemo z našim majhnim potovanjem in s pripravljalnimi tekmami, vendar je res, da je preteklo že veliko časa. Minilo je že leto in pol, ostalo nam je le še 6 mesecev. Dejansko komaj čakamo, da se tekmovanje začne.
In če bi Francija na ženskem svetovnem prvenstvu res zmagala, bi se jim ne samo uresničilo tisto, o čemer sanjajo, temveč bi tudi podrle veliko mitov o ženskem nogometu v Franciji. Z nami v studiju je voditelj oddaje Dialog in urednik Aleksander Rant, ki bo podrobne predstavil delo na spletnem portalu nova24tv.si. Aleksander, prav lepo pozdravljen. Ja, prav lepo pozdravljen, Jure. Pozdravljam tudi vse gledalke in gledalce, ki spremljate novice na nova24tv, tudi na našem portalu nova24tv.si. Zelo pestro. Tale novica je izjemno smešna, če ne bi bila popolnoma tragična. Luka Mesec, mar to ni sovražni govor? Spomnimo, Luka Mesec je znanega kolumnista, misleca in protikomunista Bernarda Brščiča nazval s fašistom. Mirno, brez kakršnekoli predpostavke, brez dokazovanja, da mogoče Bernard Brščič sledi nazorom Benita Mussolinija, ga je označil za fašista in to pred celotnim državnim zborom, pred vsemi kamerami, ki prenašajo seje. Luka Mesec ne samo, da je to izjavil, to je izjavil dvakrat in celo priznal, da je to rekel zaradi provokacije. Seveda mi, ki smo demokrati, vemo, da to ni sovražni govor, kaj ti s tem ne poziva k linču nad Brščičem, ki bi bil uresničljiv. Gre pa seveda za razžalitev in za napad na dostojanstvo gospoda Brščiča. Še več, Luka Mesec se je kar sam kriminaliziral, saj je priznal, da je imel zato jasen in definiran naklep. Torej, Brščiču ne bo težko na sodišču dokazati, da Luka Mesec v resnici govori nekaj, dela pa nekaj povsem drugega. Tukaj le imamo zanimiv ekskluzivni prispevek. Na nas se je obrnil nekdo, ki je bil seznanjen s to zgodbo. Namreč v Trbovljah je očitno Teksas, morda bi bilo smiselno razmisliti o preimenovanju tega kraja. Dva policista v civilu sta se v nekem lokalu identificirala z značkami policijskimi, peljala ven človeka, ki sta si ga očitno izbrala za žrtev in ga pred samo restauracijo brutalno pretepla. Torej, zanimivo, kaj se gre slovenska policija, kako nizko smo padli, da niti policisti niso več tisti, ki bi, na katere bi se lahko zanesli, da nas bodo branili pred nepridipravi, če pa očitno sami ravnajo kot nepridipravi. Zanimiva novica, seveda že večkrat pri nas objavljena, pa vendar tudi na spletu se jo splača prebrati, če rajši berete kot gledate. Včerajšnja Tribuna na temo migracij, terorizma in svobode govora. Dva tuja gosta, štirje domači, med njimi tudi Janez Janša, Aleš Hojs, Boštjan Perne. Tako da splača se prebrati ta članek, med njimi tudi vodja največje muslimanske organizacije na svetu. Tako da, če želite uravnoteženo debato, če želite res o migracijah in terorizmu slišati iz ust človeka, ki se bori, ki je musliman, pa se bori proti takšnemu početju, si preberite ta prispevek. Zelo zanimivo je, kaj ti tudi sami nekateri muslimani, ta med njimi, ne podpirajo migracij in ne podpirajo terorizma, kljub temu, da se morda komu to čudno sliši. Novice v kategoriji novice, seveda, lahko preberete vse ostale novice iz Slovenije, zanimive in pa seveda naše odlične kolumniste, danes Lucija Šikovec Ušaj. V kategoriji lokalno si lahko preberete bolj lokalno obarvane teme, če vas zanima bolj kot delovanje države, delovanje občin, uradov in tako naprej. V kategoriji svet pa si lahko preberete vse novice iz sveta, zanimivosti. Recimo priporočam tole, oče terorista Čikata, kot vidimo, ima na glavi kapico za sliko Che Guevare, komunizem, islamizem, sami presudite. Toliko za enkrat z moje strani, vračam besedo voditelju. Hvala, Aleksander, in uspešno delo še naprej. Srbski predsednik Aleksandar Vučić je spregovoril pred Varnostnim svetom Združenih narodov glede ustanovitve kosovske vojske in bil ob tem zelo oster in kritičen. Novi maldivski predsednik je ob državniškem obisku v Delhiju za svojo državo zagotovil 1,4 milijarde dolarjev finančne pomoči iz Indije. Sledi pregled novic iz sveta.
kosovski predsednik in nekdani borec albanskih osvobodilnih paravojaških enot Hašim Tači je izjavil, da je ustanovitev kosovske vojske nespremenljivo dejstvo. Slednje je sicer pa povzročilo kar veliko hude krvi v Srbiji. Sicer pa je o tem razpravljal tudi varnostni svet Združenih narodov. Serbia is always ready to resume. Srbija je bila zmeraj pripravljena nadaljevati pogajanja. Prav tako bi radi pozvali Združene narode, da se v prihodnosti na Kosovu bolj udejstvujejo. Nič nimamo proti dialogu pod vašim pokroviteljstvom, vendar pa se mora organizacija bolj angažirati v celotnem procesu. Sponsor dialog, but we need UN more involved into an entire process. Pretekli teden so namreč kosovski parlamentarci glasovali v prid ustanovitve vojaških enot, ki se bodo preoblikovale iz sil, oboroženih z orožjem majhnega kalibra, v pravo poklicno vojsko. ZDA so podprle glasovanje v parlamentu in ga označile za zgodovinskega. Prav nasprotne občutke pa je omenjena poteza zbudila v glavnem mestu Srbije, kakor tudi v njeni zaveznici Rusiji, kjer imajo Kosovo še zmeraj za del srbske države. But we beg all of you. Vse vas prosim, in to bo moja največja prošnja doslej, da naj nekdo obrzda, ukroti ljudi z Kosova, saj so ukrepi, ki so jih pred kratkim sprejeli neskladni z logiko 21. stoletja. Is not coherent with the 21st century. Zato se je na zahtevo Srbije sestal Varnostni svet Združenih narodov. Potekali sta dve seji in sicer so se za zaprtimi vrati sestale stalne in začasne članice že pretekli konec tedna, nato pa je ta teden potekalo javno zasedanje, na katerem je do besede prišel tudi srbski predsednik Aleksandar Vučić. Že predtem pa je Tači dejal, da je pravica kosovskih institucij, da oblikujejo lastno vojsko, zgodovinska, pravična ter skladna z vsemi prebivalci Kosova, kakor tudi z etničnimi manjšinami, ki tam živijo. From which document? Moje prvo vprašanje vsem vam je, na osnovi katerega dokumenta so izpeljali svojo tako imenovano suvereno pravico, da ustanovijo lastno vojsko. Kje je to zapisano? V katerem dokumentu? Tudi v njihovi ustavi to ni formulirano v tej obliki. Za kosovsko varnost skrbijo od leta 1998-99, ko so Albanci v kruti gverilski vojni izvedli odpad od Srbije, mednarodne mirovne sile. Po mnenju Beograda pa ustanovitev kosovske vojske krši rezolucijo Združenih narodov, s katero so se končali omenjeni gverilski spopadi. Tudi srbski zunani minister Ivica Dačić je izpostavil dejstvo, da se mora slišati srbska obsodba kosovskih dejavnosti. From which document, from which article, paragraph? Iz katerega dokumenta torej, člena, odstavka ali pravila so si prisvojili omenjeno pravico? Kje je to zapisano? Že vnaprej vam povem, da nikjer. Gre zgolj za interpretacijo in še slabo za povrhu, ki so jo v javnost spravile nekatere države, ker je to v njihovem političnem interesu. Srbski predsednik ni samo obsodil namere Prištine, temveč tudi tiste podpornice Kosova, ki so slednjo bodi si pozdravile, bodi si so proti njej ravnodušne. V prvi vrsti je seveda mislil na ZDA, kakor tudi na nekatere druge zahodne države. In čeprav utegne biti pot do dejanskega oblikovanja kosovske vojske še zelo dolga, pa Beograd v tem vidi neposredno grožnjo za srbsko manjšino, ki živi predvsem na severu Kosova. Srbski obsodbi sta se že pridružila tudi EU in NATO, ki sta odločitev označila kot preuranjeno in neusklajeno srbskimi predstavniki, ki so sejo parlamenta bojkotirali. Z nami v studiju je voditelj oddaje drugorazredni Luka Svetina. Luka, lepo pozdravljam, čem bo tekla razpravno tvojšnji večerni oddaji? Lep pozdrav, Jure, tudi tebi. Nocoj v oddaji drugorazredne se bomo spraševali, ali so Slovenke in Slovenci varni pred terorističnimi napadi. Ali lahko še naprej mirno potuje po Evropi in obiskuje božične sejme.
ali se lahko kaj podobnega, kar se je prejšnji teden zgodilo v Štrasburu, pripeti tudi v Ljubljani. Pogovarjali se bomo s predsednikom KNOVS-a Matejom Toninom. Sicer pa tudi nenavadna zgodba iz Slovenske Bistrice, kjer sta zakonca skupaj odprla lokal. Partner se je, čeprav je že v pokoju, zaposlil pri partnerki, ampak zgolj prek volonterske pogodbe. Kljub temu, da je cele dneve pomagal za ston, pa ga je inšpekcija kaznovala in mu oduzela pokojnino. Že 8 let ne prejema na svoj račun niti ficka. Skratka, pridružite se nam v zadnji oddaji v letu 2018 v oddaji drugorazredni, nocoj 10:20 na Nova24TV. Ljudno vabljeni torej, ko gledo nocojšnje večerne oddaje drugorazredni, takoj po večernih novicah. Jutri bo sprva delno jasno, čez dan se bo postopno pooblačilo, živo srebro se bo gibalo med 2 in 5 stopinj Celzija. Sledi vremenska napoved, zatem pa več o tehnološki novosti v francoskem Lilu, avtobusu brez voznika. Po noči in zjutraj bo pretežno jasno, po nižinah v notranjosti bo znova nastala megla ali nizka oblačnost. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 10 do minus 2 ob morju malo nad nič stopinj Celzija. Jutri bo sprva delno jasno, po nižinah v notranjosti bo večji del dneva ustrajala megla ali nizka oblačnost. Čez dan se bo od zahoda postopno pooblačilo. Najvišje dnevne temperature bodo v krajih z dolgotrajnejšo meglo okoli nič, drugod od 2 do 5, ob morju okoli 8 stopinj Celzija. V četrtek bo oblačno z občasnimi padavinami, ki bodo pogostejše na jugozahodu. Po nižinah v notranjosti bo deloma deževalo, deloma snežilo. Na začetku bo možna tudi poledica. Ponovno pozdravljeni v večernih novicah. Tehnološka novost, avtobus brez voznika, bo potnike v francoskem mestu Lille vozil po javnih površinah in na električni pogon. Trenutno obstajata dva takšna avtobusa, ki sprejmeta do 15 potnikov. Prevoz je zaenkrat še brezplačen. V študentskem naselju Univerze mesta Lille na severu Francije so v obtok pustili samovozen avtobus, brez pedala za povečanje hitrosti, sklopke ali zavor, kakor tudi brez krmila. Tehnološka novost bo potnike zaenkrat vozila samo po javnih površinah, izključno na električni pogon. Kot je povedal Nikola de Kremije, marketinški direktor podjetja Navia, ki se ukvarja s proizvodnjo visokotehnoloških vozil, gre za prvi takšen poskusni primer vsej Franciji. Poskus v Lillu traja leto dni. Podobna vozila sicer vozijo tudi že v drugih mestih, na primer v Renu, Lyonu ali v poslovnem predelu Pariza v La Defensu. Vendar pa prevozna pot v slednjih nikoli doslej ni potekala po javnih poteh. Prav tako nobeno od vozil brez voznika samo ni zmoglo prevoziti krožišča. V Lilu so odpravili tudi omenjena problema. Samovozni avtobus se ne bo izogibal slabo parkiranim vozilom ali smetnjaku, ki se je prevrnil na cestišče. Vozil bo po poti, ki mu je bila določena vnaprej. Če bo torej na cesto gledal del kakega vozila ali pa nam bo avtomobil zapeljal nasproti, bo še zmeraj potrebna ročna intervencija, da se izognemo oviri. Avtobus sam od sebe ne bo zamenjal voznega pasu, da bi se izognil prepreki. V Lilu bosta tako vozila dva avtobusa brez voznika med pol osmo uro zjutraj in pol osmo zvečer. V Niju pa bo šlo lahko največ 15 potnikov. Vozila bosta s hitrostjo 8 km na uro na slabo obljudeni relaciji dolgi slaba 2 km, vmes pa bosta dve postaji. Vozili bosta pobarvani v rdečo in sivo barvo, sam prevoz pa bo zaston. Kot je še povedal de Kremije, še vedno odpravljajo nekatere lastnosti, ki potnikom morda ne bodo všeč. Samovozni avtobus sunkovito zavre, če vozi avtomobil, ki ga prehiteva preblizu. Enako se zgodi, če je kakšno vozilo parkirano na vozni poti avtobusa. Ne moramo si privoščiti avtobusa z voznikom v vsakem delu mesta. Ponujena rešitev zagotovo pomeni korak naprej v poskusu povezave tistih sosed, ki so do sedaj imele neredne povezave. Gre za tako imenovano strojno učenje oziroma pridobivanje izkušenj v vožnji na terenu, ki bodo avtobusu brez voznika služile za lastne popravke. Vendar pa bo med preizkusno dobo v vozilu ves čas varnostnik, ki bo v nujnem primeru s pomočjo vzvodov nadzorne plošče bdel nad nemotenim potekom vožnje. Po besedah Žila Faržjera je njihov cilj zmanjšati pretirano uporabo osebnih vozil ter približati sredstva javnega prometa širšemu krogu prebivalcev. Poleg tega so se za samovozni avtobus kot
priročno rešitev odločili tudi zato, ker razmere na terenu ne dovoljujejo izgradnje drugih vrst prometne infrastrukture, kot sta na primer podzemna železnica ali tramvaj. Omenjena rešitev je tudi poceni in jo je možno hitro uresničiti. Že čez nekaj trenutkov ne zamudite oddaje drugorazredni, zatem ob 21:05 pa sledi oddaja Tema dneva, ki jo za vas pripravlja Aleksander Pozvek. Drage gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost, ostanite v naši družbi še naprej in želim vam prijeten preostanek večera.